Sari Čopar iz plezalnega centra Celje je 15-metrsko steno s standardno postavitvijo oprimkov na svetovnem prvenstvu v Italiji že uspelo preplezati v manj kot 10 sekundah. Hitrostno plezanje je podobno kot šprint na 15 metrov dolžine in nimam glih najrajši tekov, še posebej ne šprintov in sem vedno ful zmatrana, ko prelapam kako dolžino, pri hitrostnem plezanju pa še takaj tak. Najhitrejša plezalka pa je v svoji kategoriji tudi najboljša v težavnostnem in balvanskem plezanju. V kombinaciji, torej tam, kjer šteje vse troje, pa je v svoji kategoriji kar najboljša na svetu. A Sara ima najraje balvane. Pač, ker so koordinacijski gibi in dinamični gibi in skoki in zato, ker je zabavno. To, kar Sara odloči od drugih, je po moje njeno zelo veselje do plezanja. Si gor nad slemi in se počutiš tako, da letiš in ne vem, meni je to res najboljši občutek na svetu. Pa zelo se zna zbrati na tekmovanju. Trenira vse dni med tednom, doma dela tudi vaje za moč. Konci tedna pa so rezervirani za tekme in treninge v tujini, uživa tudi pri plezanju v skali. Ker je tako dejavna, je dobro organizirana, tako da šola, zdaj obiskuje 9. razred, ne trpi. Zelo naporno je pa veliko odrekanja in vsega. Je pa odvisno, tudi od talenta, kako je zaletirani. Njena prednost pri plezanju so tudi malo posebne roke. Imam roke daljše 12 cm od višine mojega telesa, to je kar velik, no. Se tudi oni, ko z njim jaz treniram, se dostikrat pritožujejo. O, ta Sara se pa to stegne, ko ima tako dolge roke, ne. Sošolci so veseli njenih uspehov, babico pa vedno malo skrbi. Babi doskrat reče, glej, da boš varno plezala, ne, da boš bila vedno privezana. Ja, babi, pri plezanju je vse varno, noben ne more dol paditi, če je previden in če se dobro zna privezati. In vse kaže, da bo njena pot šla samo navzgor.